Živjo, Zdravko! Si našel možice? Danes ti bom povedala, kako se lahko kratkočasimo s kamni. Pa veš, zakaj so možici postavljeni v naravi? Možici so postavljeni ob poteh, ki niso markirane, namesto markacij. Veš, zakaj pa jih postavljajo ljudje ob rekah? Otroci jih postavljajo za igro, odrasli pa za sprostitev. Ob reki se s kamni lahko igramo na različne načine. Lahko sestavljamo gosenice, pajke, mravljice in ker so kamni zelo pisani in različnih oblik, lahko sestavimo tudi mavrico. Večji otroci pa se lahko igrajo tako, da mečejo žabice ali sestavljajo hiše. Kamni za žabice morajo biti čim bolj ploščati, zato takšni niso primerni. Ti pa so primerni.